najviše v mojem imenu na 9. nacionalni konferenci Gibanja za dostojno delo in socialno družbo. Zdaj, tukaj tisti, ki nas že dlje časa spremljate, veste, da je to tradicionalni dogodek, novembrski dogodek. Prirejamo ga v bistvu že od leta 2013. Novembra 2010, torej pred 11 leti, se je pa zgodil še en pomemben dogodek za naše društvo, namreč takrat je bil ponovno potrjen, torej po vetu državnega sveta, je bil potrjen takratni zakon o malem delu. To je bil v bistvu povod za to, da se je naše društvo ustanovilo. Namreč ta zakon je grobo posegal v pravice delavcev, v bistvu je razširil prekarnost iz študentskega dela še na področja brezposelnih, torej na skupino brezposelnih in na skupino, iz študentov je še na brezposelne in na, na koga še? Na upokojence, seveda. In ta zakon je bil med drugim tudi neke vrste napad na študentsko organiziranje na lokalni ravni, saj je v bistvu odtegnil sredstva, s katerimi se študentski klubi po Sloveniji financirajo. Morda najpomembnejša lastnost tega zakona pa je bila, da se je uvedla neka nova prekarna oblika dela, ki ni prinesla nobenih nekih novih pravic, ampak je pomenila sploh po izkušnjah iz tujine neko avtocesto v revščino. Ni prinesla plačane bolniške odsotnosti, ni zagotavljala plačanega dopusta, regresa, malice, prevoza, ni bilo varovalk pred odpuščanjem in tako naprej. In to seveda vemo, da nekako tudi v ostalih atipičnih oblikah dela tega seveda ne poznamo. Ne? Torej, to je nekaj, kar nam lahko zveni znano. Zdaj, dokler živimo v sistemu, ki, torej v kapitalizmu, ki niža ceno delovne sile in ki nekako pritiska na to, da se delovstvo ne organizira, potem so možni samo neki lepotni popravki, v smislu, da odpravljamo najhujše posledice prekarnosti, ne moramo pa odpraviti prekarnosti same. Zdaj, kot je bilo povedano na začetku, društvo letos bo praznovalo 11 let, to je že dolga doba, mi smo po zakonu o malem delu, takrat smo se skupaj s sindikati in skupaj s študentskimi organizacijami, smo v bistvu vstopili v referendumsko kampanjo in v zbiranje podpisov in takrat smo ta zakon, ki je bil zelo škodljiv, zrušili. In od takrat naprej se še vedno ukvarjamo s prekarnim delom. In zdaj, nekako v 11 letih smo nabrali veliko izkušenj in zato smo v že omenjenem zborniku smo nekako zbrali tudi politični program. Zdaj, žal nimamo časa, da bi podrobno šli čez vse, ampak tukaj bom samo naštel nekih kratkoročnih ciljev, ki smo si jih s tem programom nekako zadali. Prvič, udeležba delavcev pri upravljanju v podjetjih prek delavskega solastništva oziroma zadružništva. Drugič, pravica do stavke in sindikalne reprezentativnosti za prekarne delavce. Tretjič, minimalna urna postavka za vse netipične oblike dela. Četrtič, plačana bolniška odsotnost za samozaposlene in druge prekarne delavce. Petič, progresivna odmera prispevkov samozaposlenih. Šestič, spodbuda pri uveljavljanju statusa ekonomsko odvisnih oseb in dvig cene ekonomsko odvisnih oseb na primerljivo raven zaposlenimi. Sedmič, prilagoditev postopka ugotavljanja prikritega delovnega razmerja. Osmič, uvedba splošne kolektivne pogodbe za gospodarske dejavnosti, ki bi vključevala določbe tudi za netipične oblike dela. Devetič, zaostritev pravil pri javnem naročanju. Desetič, okrepitev inšpektorata za delo. To seveda ni nek končen program v smislu, da bi zdaj rekli, da bo to odpravil prekarnost. Vsekakor pa verjamemo v to, da bi neke posledice prekarnosti to lahko umilili. In seveda ste vsi tukaj izbrani, vabljeni
da se nam pridružite pri uresničevanju tega programa oziroma da ga skupaj dopolnimo in nadgradimo. Kot rečeno, odbornik, ki bo izšel nekako v začetku decembra, lahko naročite na naši info.cz. Zdaj za konec bi se zahvalil ekipi gibanja, ki v zadnjih tednih je delala na tem, da imamo lahko danes ta dogodek. Seveda bi se zahvalil tudi ekipi Atria ZRC SAZU, ki nam je pomagala danes prostor postaviti in preprosto, da so nas tukaj tako lepo sprejeli. Za konec bi se pa seveda še najbolj zahvalil tudi nastopajočim, s katerimi bomo danes diskutirali o tem, kako prekarnost odpraviti ali pa vsaj umiliti. Veselim se razprave, hvala za pozornost. Thank you.